Zdravo. To je Festek. Rad bi predstavil EasyEye Servo 2 CC-Link, ki podpira Mitsubishijevo industrijsko omrežje CC-Link. Najprej bom razložil ime kombiniranega modela izdelka EasyEye Servo CC-Link. V vzorčnem imenu modela CEL pomeni izdelek, ki uporablja omrežje CC-Link, 42 pomeni 42 mm velikost prirobnice motorja, X-le pa dolžino motorja. A pomeni izdelek z uporabljenim kodirnikom 10.000 PPR. Back pomeni, da je na motor pritrjena zavora, PN nič 5 pa, da je na motor pritrjen planetarni menjalnik. Izbirate lahko med motorjem velikosti NEMA 8 20 mm in motorjem velikosti NEMA 34 86 mm. Dolžina motorja je dolžina ohišja motorja brez gredi motorja in lahko izberete majhno, srednjo, veliko in zelo veliko dolžino. Dolžina, ki jo lahko izberete, je odvisna od velikosti motorja. Ločljivost dajalnika lahko izberete tudi, kot je prikazano v tabeli. Na voljo so tudi specifikacije menjalnika in zavor. Menjalnik in zavoro lahko uporabite od motorja velikosti NEMA 17 42 mm do motorja velikosti NEMA 34 86 mm. Menjalniki so planetarni menjalniki, prestavno razmerje pa je mogoče izbrati, kot je prikazano v tabeli. Zavora je brez vzbujanja, ki se aktivira, ko se napajanje izklopi. Z njim lahko na primer preprečite padanje obremenitve v sisi. Za podrobnosti si oglejte katalog. EasyEye Servo 2 CC-Link je stopničast sistem z zaprto zanko, ki temelji na CC-Link. Podpira CC-Link različice 1 in odlično podpira pelece Mitsubishi. Zaseda do 3 postaje in se povezuje z oddaljeno postajo naprave, o tem bom podrobneje razložil kasneje. Izdate lahko ukaz gibanja ali konfigurirate podatke prek CC-Link. Priložen je tudi kodirnik z visoko ločljivostjo, ki omogoča natančen nadzor položaja. Odvisno je od velikosti motorja, lahko pa uporabite do 20.000 ločilnih kodirnikov PPR. Zaradi značilnosti koračnega motorja ne potrebuje ločene nastavitve ojačanja, kar lahko zmanjša vzdrževalne napore. Na primer, lahko preprosto vklopite motor in ga upravljate brez nastavitve dobička. Ker je zadrževalni navor velik, po ustavitvi ni vibracij v primerjavi s servo. Na splošno je pri krmiljenju koračnega motorja težava pri ogrevanju motorja, ker največji tok teče ne glede na obremenitev, ker pa EasyEye Servo nadzoruje tok glede na obremenitev kot servo, lahko relativno zavira nastajanje toplote v primerjavi s klasičnimi koračni motorji. EasyEye Servo 2 CC-Link je prejel uradno potrdilo o združljivosti strani CC-Link Partner Association. To pomeni, da lahko kupec uporablja izdelek, ne da bi skrbel za združljivost med Mitsubishi PLC in podrejenim sistemom Festek. Do sedaj smo preučili funkcije EasyEye Servo 2 CC-Link. Od zdaj vam bom pokazal predstavitveni video posnetek EasyEye Servo 2 CC-Link. Ta predstavitev je neposredno povezana z Mitsubishi PLC in upravlja 8 motorjev z diskom v hitrem gibanju na kratkih razdaljah. Imena izdelkov, uporabljena v tej predstavitvi, so naslednja. Vidite lahko, da se 8 diskov vrti v hitrem gibanju z enim korakom in riše popolne kvadrate. Ker EasyEye Servo 2 CC-Link vedno preveri dejanski položaj in popravi napako položaja z dajalnikom visoke ločljivosti, napake položaja ni in je mogoč natančen nadzor položaja. Prav tako je mogoče brez napak poganjati motorje s hitrim gibanjem na kratkih razdaljah, ker ni lova zaradi značilnosti zadrževalnega navora, ki ustvari največji navor pri ustavitvi. Vidite lahko, da je 8 osi EasyEye Servo 2 CC-Link neposredno povezanih in nadzorovanih z Mitsubishi PLC v verigi Marjetice. Spodaj je predstavitev, ki prikazuje kartezični robot Festo v Nemčiji in 3 osi izdelkov EasyEye Servo 2 CC-Link združuje in nadzoruje PLC Mitsubishi. Imena izdelkov, uporabljena v tej predstavitvi, so naslednja. Descartovski robot na predstavitvi je sestavljen iz sistema Jermenic, gibanje pa je gibanje kratkega koraka zaradi strukture mehanizma Jermenice Jermena. V preteklosti so se servomotori uporabljali predvsem v sistemu jermenskih jermenic, v primeru kratkega gibanja pa se je težko ustaviti brez lova, razen če je na servomotor nameščen menjalnik. Vendar pa v primeru koračnih motorjev, kot vidite, do lova ne pride niti brez menjalnika, saj ima značilnost navora, ki ob postavitvi ustvari največji navor.
Z drugimi besedami, koračni motorji so najboljša rešitev za te robote jermenic. Tako kot prejšnji predstavitveni video posnetek lahko vidite, da so treh osi EZI Servo 2CC Link neposredno povezane in nadzorovane z Mitsubishi PLC v verižici Marjetice. Zdaj bom razložil, kako upravljati EZI Servo 2CC Link z Mitsubishi PLC. Levi je Mitsubishi PLC, desni pa Fastackov VCC Link modul. Fastackov modul CC Link se poveže s PLC-jem z oddaljeno postajo naprave. V postaji oddaljene naprave, ki lahko zapiše bitne in besedne podatke, sta oddaljeni šest za upravljanje bitov in oddaljeni register za nadzor besed. Naprimer, servo-on vhod in izhod v položaju se izvajata v oddaljenem šest območju, profil položaja pa se izvaja v območju oddaljenega registra. EZI Servo 2CC Link lahko zasede do tri postaje. Največje število pogonov, ki jih je mogoče povezati, je 42, ko je zasedena ena postaja, 32, ko sta dve postaji zasedeni in 21, če so zasedene tri postaje. Razlika med številko postaje je velikost dodeljenega pomnilnika in velikost se povečuje s povečanjem števila postaj. Zaradi razlike v velikosti pomnilnika se razpoložljive funkcije razlikujejo glede na število zasedenih postaj. V primeru ene postaje je mogoče motor premakniti z ukazom jack, z izdelkom pa upravljamo s tabelo položaja, ki je vnaprej vnesena vrednost hitrosti in položaja. V primeru dveh postaj je vključena funkcija načina zasedenosti ene postaje. Poleg tega je mogoče v omrežju izdati ukaz položaja in ves čas preverjati podatke o stanju. V primeru treh postaj je možno izvesti nadzor sile s potisnim načinom. Kot lahko vidite, se v načinu zasedenosti ene postaje v glavnem uporabljajo funkcije premikanja in funkcije tabele položaja. V načinu zasedenosti dveh postaj se lahko vrednost položaja, čas pospeška pojemka uporabi za neposredno upravljanje položaja s komunikacijo. Za tri zasedene postaje je na voljo krmiljenje navora s potisnim načinom. Do zdaj sem predstavil EZI Servo 2CC Link. Na spletnem mestu Fastack www.fastack-motions.com lahko naložite materiale, povezane z izdelki, kot so katalogi, priročniki, risbe in si ogledate predstavitvene videoposnetke ter spletne seminarje. Če tudi iščete Fastack na YouTubeu, si lahko ogledate več kot 100 videoposnetkov predstavitev in spletnih seminarjev. Hvala za poslušanje!